Nov zakon, ki ga pripravlja kmetijsko ministrstvo, prinaša kar nekaj sprememb, kar bi lahko vplivalo tudi na delovanje območnih zavodov, posledično pa na razvoj kmetijstva v regijah. Tudi zato so župani Spodnjega Podravja sprejeli pobudo, da naslovijo na ministrstvo noto proti takšnim rešitvam. Spremembe predvidevajo ukinitev določenih služb v KGZ-jih, kar je napačna smer. Se mi zdi, da je odločitev, da bi šli na državni nivo odločanja, se kot direktor zavoda lahko rečem, je napačna smer, ker mi smo le na zavod ima 70-letnico delovanja. In če okrnimo eno delovanje ene službe, ne, se pojavi vprašanje celotnega zavoda, ne, dejansko to je jasno, ne, ker javna kmetijska svetovalna služba konkretno za nas zavod pomeni 44 zaposlenih, skupaj jih imamo 114 in en del službe, ki je zdaj bil trdno vpet, se pravi to je strokovno, mi smo se trudili, da smo povezali vse službe notri zavoda, se pravi tako svetovalna služba, tako služba za živinarijo, tako laboratorij, tako center, da so sodelovali in dejansko na taki način tudi maksimalno se trudili, tudi vlagali v nove tehnologije, v razvoj zavoda. To je vse pod vprašanjem. Pod vprašanjem so tudi številni projekti, ki jih mi izvajamo. Omenjeno bi se naj po novem predlogu zakona koordiniralo kar iz Ljubljane, ker pa je po mnenju predstavnikov KGZ-ja napačen pristop. Veste, jaz si ne znam predstavljati, kako bo vodja te službe ali en direktor iz Ljubljane, ne, se je pač odzval na hipno tiste težave. Ne. Jaz se bojim, da s tako organiziranostjo bomo v tej državi naredili še samo en birokratski aparat, ki pa seveda ne bo lokalnemu prebivalstvu, se pravi kmetom, podeležanom v korist ali pa v njihovo pomoč, ampak prej v njihovo breme. Svetovalne službe bi po mnenju Žvegliča morale ostati razdrobljene. Zato, ker je zelo blizu kmetu, podeželanom, ne nazadnje tudi lokalnim skupnostim in se tako seveda najlažje odzove na vse probleme kmetu, tako je lahko svetuje in tudi prenese težave kmetov naprej v druge inštitucije, najprej bo znotraj zavoda ali znotraj kmetijsko-gozdarske zbornice. Je pa Žvegliča zmotilo tudi dejstvo, da kot predstavniki kmetov in poznavalci terena pri kreiranju novega zakona niso bili udeleženi. No, mi smo z ministrstvom govorili na začetku leta in so rekli, da bo izhodišča pripravili, potem pa seveda nismo imeli nobenega razgovora z njim, to smo seveda dobili, ta izhodišča smo dobili tako pač iz parlamenta, kjer je ministrica predstavila ta izhodišča.